V redu, no. Tako, nisem se v Rimu nočil v spredje, no. Zdaj sem imel težave z zdravjem, tako da nisem vedel niti, kakšna je pripravljenost. Rok je šel naprej, jaz sem bil bolj v zadaj, pa zadnjih 300 pospešil, pa važne so bile zone spike na rezultat, tako da na koncu je bilo dobro prvo mesto. Je bil to zadnji nastop v letošnji sezoni? Oktobra bom šel še na maraton, desetko, sicer ono ne bo zdaj nekaj zelo tekmovalno, bolj za sebe, pa spet po zimi. Kako bi ocenili letošnjo sezono? Ste izpolnili cilje? Zdrav sem, evo, mislim, ni poškodb. Tako da sem kar zadovoljen. Leto sem bil bolj, no, tako kar zajec, narekovalec tempa. Drugo leto bom pa malo več tekmo, ker so olimpijske igre, evropsko prvenstvo, pa cilje, da bi se kvalificiral. Kateri nastop v letošnji sezoni si boste pa najbolj zapomnili? Po moje diamantna liga, tam je tudi največja tekma, tako da tisto. Kakšni so pa cilji in želje za naslednjo sezono? Za naslednjo sezono mogoče, da bi še izboljšal ali pa podrl rekord na 1500. To mi je eno ciljev, pa na Jurija, da probam še malo druge discipline. Vsekakor pa da bi se uvrstil na 800, pol na veliko tekmo, ali na evropsko ali pa na olimpijsko.